kot se temu reče, lašate vonji speranca vojk in trate. Nekaj še zaznaš in stvar je res zelo, zelo begotna in ti jo pa skušaš vendarle zdaj nekako pa utemeljiti, pa utrditi, pa postaviti, pa, pa predstaviti potem. Ne? Sam, jaz sem si pa res v enem trenutku mislil, da zakaj pa ne recimo intelektualna avantura Slovenija. Zdaj pa ne bi recimo tale košček planeta aktivirali. In se enostavno recimo, mislim, daj, pa tukaj iz tega gartnica nekaj naredimo. Zato tisto, kar sem rekel, ne, spremite slike, namestite kipe, to ni čista floskula, čeprav sem jaz dal rimo, zato se lepše sliši, pa se bolj prime, ampak v bistvu to daje briku medsebojno samozavest. Recimo, umetnakarjem, če je sprejeto, lastnikom njihovih del, pa tudi recimo na tako kvaliteto, s katero pravzaprav se lahko postavijo pred belim svetom. S pomočjo recimo nadaljne obdelave nekaterih posnetkov, ne vseh, ker nekatere fotografije postanejo vredne same zase in so neobdelane. Ampak nekatere pa pravim, ki so photoshopsko obdelane, pa mislim, da so obdelane tako zato, ker menim, da s to naknadno obdelavo vendarle izostrim nekako osnovno izpovedno misel. In res je pa tudi nekaj, da sam sem vedno zelo težil k temu, da bi bila moja dela avtorsko čim bolj obvladana, vendarle sem pa opazil nekaj, da če so bila zelo avtorsko obvladana, so bila ponavadi torej zracionalizirana, kot so bila tudi malce suhoparna in sem videl, da pravzaprav človek ni nikdar dovolj pameten, čeprav v sebi misli, da je včasih celo preveč pameten in da so včasih dobrodošle, recimo pri mojem slikarju tudi stvari, ki se nehote pojavijo in jih potem s pridom izkoristim, pa jih nisem predvidel. Čeprav je pa tudi res, da ko je človek postavljen pred možnostjo, recimo izbire med novo in pa staro idejo, da se mora tudi tu odločiti in je to tudi vendarle to soočenje z nepričakovano situacijo in odločenje potem v njej tudi avtorsko dejanje. To je pa tudi res. Ampak vendarle imam rad na sliki, da tako rečem, malce nepredvidljivega momenta, pa čeprav je ta nepredvidljivi moment samo izraz tudi mojega človeškega recimo faktorja, se pravi, da na sliki se velikokrat izpisuje tudi moja podzavest, se pravi, se izrisuje nekaj, česar jaz ne hočem, pa vendarle jaz ne želim zavestno podati, pa vendarle se mi podaja in kaže.